Evo, tle je spodnji hotič, Prvinčijo, 2. april. Se je kar pojavil en dron, ne, tle le brinči. Ne vem, za kva že je treba to zdaj nas s kamero gledati. Ali kogarkoli že. Ma dovoljene. Ma kaj sem dovoljene, ne znam. Zdaj vrejem, policaj ima je to zakonsko. Takle imamo, ne. Policaj ne zdaj že z droni nadzirajo, ne, te. Ko ne jim rečem. Kva so to za ne ljudje? Policaj. Enega režima, ne, ki proba nadzorovati ljudi, ki želijo biti svobodni. Zdaj tako, ne. Tole je prvič, zadnjič in nikoli več, ker naslednjič bo tale dron sklatel, bo padel dol, ne.